Nikon Coolpix S4150 je kompakt, ki se ponaša z ugodno ceno, a tudi nekaj kompromisi. Njegov petkratni zoom objektiv tako nima optičnega stabilizatorja slike, se pa zato odkupi s širokim kotom. Preračunano na 35mm format se goriščnica razteza od 26 do 130 mm. Za zajem fotografij in pa videoposnetkov visoke ločljivosti skrbi tipalo 14 milijoni točk. Aparat sicer ne omogoča snemanja v polni visoki ločljivosti, ale redko kdo bo na YouTubu opazil razliko med Full HD in HD Ready ločljivostjo s 1280x720 točkami. Kakovost fotografij lahko za ta cenovni razred označimo kot solidno. Pri tem je fotografu pomoč nastavitev zgornje meje ISO občutljivosti, ki prepreči, da bi avtomatika izbrala vrednosti nad ISO 400, kjer se začne izraziteje kazati šum. Pod črto lahko rečemo, da Nikon Coolpix S4150 ponuja dober kompromis med ceno, kakovostjo fotografij, funkcijami in enostavnostjo uporabe.